Imamo ognjene, poskočne, navihane, okajene in verjetno bodo kaj kmalu prišli na sceno še kakšni novi. Ja, muzikanti vendar. To so imena, ki si jih ansambli izberejo za lastno promocijo in prepoznavnost. A ker je mesec maj vroč mesec, mesec ljubezni, lahko rečemo ognjen mesec, smo se z muzikanti pohecali, kaj pomeni biti ognjen in kdo si med vročimi glasbeniki najbolj zasluži ta pridevnik. Kaj vas, za vas pomeni, da je nekdo ognjen? To pomeni, da je strasten. Če v muziki ni strasti, potem je sterilna. Strast se vname velikokrat tudi med glasbeniki. Za Sonjo iz ansambla Skrivnost in harmonikarja Tomaža Boškina biti ognjen pomeni biti vroč, divji. A sta vidva kaj ognjena? Nobena skrivnost pa ni, da so Modrijani še zmeraj, eden od najbolj ognjenih ansamblov pri nas. Kaj za njih pomeni biti ognjen? Bojevit, bi se rekel. Zaljubljen. Življenje. Blaž je torej najbolj zaljubljen. Čeprav s tem odgovorom nismo najbolj zadovoljni, ker bi raje izvedeli, ali mu je katera res ukradla srce. A najbolj ognjen Modrijan je menda eden od bratov Oset. Mislim, da Franjo. Franjo zakaj? Ker je največkrat tepen od svoje žene. In seveda na koncu o ognjenosti vprašamo še tiste, ki so si dejansko nadeli takšno ime. Kdo je najbolj strasten in vroč, se ne znajo odločiti. Da bi šli tukaj izpostavljati osebo, je težka. Kaj pa to pomeni? Pa po moje, da bolj naše obnašanje oziroma energija, ki jo mi vdajamo na odru. Pa vendar, ognjeni so vsi. Jaz pa lahko povem, da je Uroš Ceklasa eno petino najbolj ognjen. Eno! Jaz pa lahko povem, da je Gašper Salobir eno petino najbolj ognjen. Jaz bi pa tudi povedal, da je recimo naš Peter Vidmar tudi eno petino ognjen. Oto Pesner, ki že več kot 40 letja nastopa in ustvarja glasbo, to svojo strast na odru kaže še danes. A ste vi kaj ognjeni? Zelo. Kako to zgleda? Preizkuste me. Obvezno. Naslednjič, ko se srečamo, Oto, vas preizkusimo. Boste zdaj še ostali na veselici in pokazali tisto svojo ognjenost? Ne, imam jutro še druge stvari, tako da se bom počas poslovil, pa vam vsem skupaj zaželil vse dobro. In dragi veseljaki, ostanite vroči, strastni, divji in predvsem ognjeni. Čau, čau.